5.10.14 po kristijanskem koledarju 2014, tož direkt, tokratna tema brezmejnost. Lokacija, ena zelo zanimiva meja. In sicer na mostu med Nemčijo, Burghausen in Avstrijo. Ah, ampak ne ah v smislu tarnanja. In če se postavimo takole, lahko rečem, da sem z eno nogo v Nemčiji, z eno pa v Avstriji. Ko pa pogledam širše, pa vidim, da so meje samo neke tvorbe, ki so v podpogoji res zgrešenih definicij, ali pa tudi ne tako zelo zgrešenih definicij, lahko si drznem izjaviti celo nasploh nekaj, kar obstaja v naših glavah. In s tem videom želim prikazati, da je meja dejansko res nekaj, kar ni zakon narave, kajti reka ni razmejena, zrak ni razmejen, zemlja ni razmejena, razmejena je pa na ta način kultura. In pogosto so takšne stvari, kot so meje, povzročale to, da se, mislim, pogosto praviloma oziroma kar običajno je, da takšni fenomeni, kot so meje, povzročajo situacije, da se svet ne razvija skladno, vse za nečim, kar je določil človek, preprečujemo tisto, kar generira narava. Tako da, to sedaj seveda še ne pomeni, da bi morale države, ki so bolj razvite, svoje meje brezpogojno odpreti in dopuščati, da se kultura izmenjuje na način, da se razvita podredi manj razviti. Ampak povedati želim tole, da nas ta fenomen, kljub temu, da smo vsi ljudje, še zmeraj na nek način ločuje tudi v tem smislu, čeprav nas seveda po zakonu narave ne bi smel. Jaz večkrat na svojih potovanjih opazujem, ko da se ljudje med seboj na nek način bojijo drug drugega v tem anatomskem smislu so pa dejansko vsi, če že ne bi rekel enaki, vsaj podobni. Ampak meja je tisto, kar fenomene, ki jih je ustvarila narava, dejansko ločuje. In kaj se daj smisel tega mojega videobloga, da sam sebe odmejim, je tole povedal bi rad, da če želimo zgraditi družbo blaginje, se moramo vse bolj pričeti distancirati od teh tako imenovanih meja, ker če se v spomin prikličemo tisto sliko, ki kar pogosto kroži po Facebooku, kjer je oddaleč slikan planet Zemlja in je sugerirano, da gre za en planet in ne toliko planetov, kot je na njem držav, nam seveda mora biti jasno, da razmere, v katerih danes živimo, so v veliki večini posledica zmotnih odločitev in ravnanj človeštva v preteklosti in morali bi to vzeti na znanje in res zelo intenzivno pričeti razgrajevati neke sociološke meje, kajti dogaja se nam, da sociološki, torej od človeka ustvarjeni zakoni, prepogosto nadvladujejo naravne zakone, ki pa so, kot vemo, univerzalni. In človek se mora pričeti zavedati, da je del narave in se na ta način nekako na etični in moralni bazi redefinirati. Dejansko potrebujemo tudi etično redefinicijo človeštva in življenja nasploh. In še enkrat pridemo sem do meje, ki pa je dejansko samo, ki so dejansko, oziroma meja je dejansko napis, vse skupaj pa so črke na kovini. In prej, ko to osvojimo, prej si lahko res harmoničen in svet blaginje izgradimo. Spoštovano občestvo, hvala za pozornost in lep pozdrav.